Lepo pozdravljeni v junijskih kulturnih utrinkih Javnega sklada za kulturne dejavnosti območne izpostave Sežana. Mesec junij je bil za ljubiteljske kulturne ustvarjalce zaznamovan s podaljšanim tednom ljubiteljske kulture, ki se je razpostegnil kar čez cel mesec junij. Menda pa se nam drugo leto obeta že mesec ljubiteljske kulture, kar je zelo dobra in dobrodošla ideja. Literatura in glasba sta bili rdeča nit programa Tedna ljubiteljske kulture in podaljšanega tedna. Zato vam z veseljem in s ponosom podarjamo tudi utrinke z koncerta mlade, nadarjene in simpatične Korošice Ditke in Ferija Lajnščka, ki je bil 18. junija na gradu Štanjel. Poleg arhitekta Marka Mušiča je bil letošnji Prešernov nagrajenec tudi Feri Lajnšček, za kar mu še enkrat iskreno čestitamo imeno vseh, ki verjamemo, da nas njegova poezija hrani in nam bogati življenje. Moja hiša. Ni res, da le sanjam in čakam. Sezidal nevidno sem hišo. Tu se je tako, kot sem želel. Za goste napravil sem nišo. Vesel te bom zmeraj, ko prideš, postrežem ti srčno dobroto, zapojem ti pesem v sreči, ti dušo napolnim z lepoto. Ostal boš lahko še pri meni, dokler boš vse skušal verjeti, da svet ni brezupen in beden, pa rad ga boš moral imeti. Ni res, da sem čuden in smešen, li vrt sem drugačen zasadil. Tot rastejo rože besede, ta šopek iz njih sem napravil. Kar nekaj zanimivih razstav smo si lahko ogledali v mesecu juniju. Razstava kulturnih utrinkov tedna ljubiteljske kulture je še vedno na ogled do konca tega tedna v Kosovelovi knjižnici in je prikaz izza kulisja nastajanja dogodkov v tednu ljubiteljske kulture. Zato vas vabimo, da si razstavo ogledate še preden jo pospravijo. Na razstavi lahko vidimo tudi fotografije vseh soustvarjalcev programa. Med njimi je plakat Besedovanje, lepljenka in pesmi učencev 4. razreda osnovne šole Sežana, ki so res zanimivi in si jih je vredno pogledati. Hvala vsem mentoricam, ki so se povabilo odzvale in z učenci pripravili zanimiv dogodek, ki smo ga poimenovali Kreda riše srce. V Špar centru je svoje fotografije razstavljal predsednik fotokluba Žarek Igor Petaros, razstavo pa je poimenoval Inštrumentalna glasba. Med fotografijami smo lahko opazili tudi letošnjega skladovega nagrajenca za življenjsko delo in letošnjega nagrajenca Prešernovega sklada Zlatka Kavčiča, rojenega v Postojni in živečega ter ustvarjalnega v Novi Gorici. Glasbenik, tolkalist, skladatelj in glasbeni pedagog Zlatko Kavčič je v glasbi v pesmi številnih pesnikov, med njimi Alojza Gradnika in Federica Garcia Lorca, navdihuje pa ga tudi delo in življenje Srečka Kosovela. Skupaj s pesnico Barbaro Korun mu je posvetil album Vibrato tišine. V Ljubljani v Mali galeriji Ekonomske fakultete je svoja dela razstavljala Dajana Čok iz Divače, ki je bila do letošnjega leta že trikrat izbrana na državne tematske razstave Javnega sklada za kulturne dejavnosti. Letošnji državni razpis za državno tematsko razstavo nosi naslov Videz tipnega. Regijski izbor izbranih del si bomo lahko ogledali v Kosovelovem domu v Sežani konec letošnjega leta. Zelo aktivni so bili člani fotokluba Žarek, saj so v zadnjem času pripravili kar nekaj razstav. Prva je bila v Krškem, ko so se odzvali na povabilo kolegov iz Krškega in v njihovi dvorani v parku Krško pripravili razstavo Življenje na Krasu, ki bo na ogled še do 20. julija. V kulturnem programu jih je spremljala pevska skupina kulturnega društva Borjač. Druga razstava fotokluba Žarek je v Kosovelovem domu v Sežani, kjer so na ogled fotografije z naslovom Človek in ulica.
Fotografije nam prikazujejo zanimive utrinke, ki so jih člani fotokluba ujeli v objektiv na svojih potovanjih po Sloveniji in tujini. Vokalna skupina Kresnik pa je razstavi dodala še svoj glasbeni utrinek, ki je popestril odprtje razstave Človek in ulica. Fotoklub Žarek pa je odlično opravil tudi svojo vlogo pri fotografiranju motivov za razglednice Krasa in Brkinov, ki smo jih poimenovali Skriti kotički Krasa in Brkinov. Spoznajte naše prave barve. Iz vseh prispelih motivov, ki jih je bilo skoraj 200, je strokovna žirija izbrala 12 motivov za 3 razglednice, 33 fotografij pa za ulične razstave, ki bodo na ogled v vseh občinah. Del te razstave je že na ogled na tržnici v Divači. 30. junija smo jo otvorili in za prijetno vzdušje je poskrbel odličen saksofonist Tomaž Nedoh iz Lokve. Drugi del razstave pa si boste kmalu lahko ogledali na obzidju grada Štanjel. Pevci in pevke ter glasbeniki so tisti posamezniki ali skupine, ki ponavadi popestrijo kulturno dogajanje na odprtih razstav, predstavitvah knjig in drugih svečanih priložnostih. Lahko pa nam samo pričarajo čaroben večer, kot je to uspelo Ditki in Ferju. Thank you.
Neil Armstrong je stopil na Luno. Jan Palah zažgal se v Pragi. A meni za zmeraj v šestih ostali so tvoji koraki. Prišla si z perona brez kočka, še ruta je lezla z ramina. Kako ne te kličem spomino, se nisem še vedel imena. Pred mano si vsaj iz lepote, kot Bog bi te zase napravil. A čudež je tudi seveda, da čas sem s pogledom ustavil. Bežala sva v paro kot zraki in kradla zlato po Ljubljani. Se zlati bili so to časi, kot tvoji arabski ohani. Bila sva premlada za srečo, ko v hiši iz kart sva živela. Kako naj te vprašam spomino, če v sanjah nocoj si letela. Plesala sva sama v kavarni, pod streho dežja se ljubila, odšla sva iz zgodbe še mokra, nikoli se nisva vrnila, nikoli se nisva vrnila. Kaj vse sem počel v tem času? Sovražil in ljubil sem leta, misleč, da prišla boš kot takrat, še zmeraj sem gledal dekleta. Verjel, da ljubezen se vrne, kot ptice se vračajo z juga. Le tega ni v mojem spominu, kako si postavila druga. Morda si nekomu, ki je zvesta in tvoji vsi srečno živijo. Morda si kdaj šla med obrazi, ki čudno se znanje mi zdijo. A če bi kdaj slišal korake, če bi kdaj slišal korake, če bi kdaj slišal korake, bi vedel. Glasba je bila končno zopet naša spremljevalka v redkih večerih, ko smo zopet lahko v živo spremljali razne dogodke. Med njimi je bil tudi koncert Moja dežela, ki smo ga lahko poslušali v Hrpeljah in je bil namenjen praznovanju 30. obletnice samostojne Slovenije. 30 let samostojnosti, 30 let neodvisnosti, 30 let sanj o drugačni deželi, in 30 let sanj o lepšem življenju. To je res lep razlog za praznovanje z glasbo, pesmijo in petjem. Vokalna skupina Karina, Sextet Utrip in skupina Neme Jugat so nas razveseljevali in nam pričarali za res praznično vzdušje. Živila po
Tudi Škocjan fest si je delno opomogel in pripravil dva dogodka v okviru festivala. Drugi dogodek festivala je bil večer skečev, ki so jih obiskovalcem predstavili člani športno-turistično-kulturnega društva Urbanščica, mi pa smo jih delno spoznali v majskih kulturnih utrinkih. Prvi dogodek Škocjan festa pa je bil koncert dueta Jani Perl in Martin Martis, ki sta pod Murvami v Matavunu svojo glasbo za dušo osvojila naša srca in nam prav zlezla po dušo. Martin Martis je Primorec, Jani Perl pa Avstralka keltskih korenin, ki poleg tega, da igra kitaro, poje, tudi piše. Martin pa je komponist in kitarist, ki v roke vzame tudi prečno flavto. Skupaj sta prepotovala veliko sveta in nam zaupala, da imamo v Sloveniji prelepo in bogato naravo. Na dušo sta nam položila tudi svojo veliko željo, da naj pazimo in očuvamo naravo, ker je neprecenljiva za srečno življenje. Tudi njune pesmi nam pripovedujejo prav njun odnos in ljubezen do narave in do pravih vrednot, ki nam lepšajo življenje. Thank you.
Grajsko poletje v Štanjelu, ki ga organizira kulturno društvo Kraški biser, je za svoj otvoritveni dogodek pripravil že prej omenjeni koncert Ditke in Ferija Lajnščka. Drugi koncert v okviru Grajskega poletja pa je bil koncert Prifarskih muzikantov, ki so nekaj let nazaj že napolnili Grajsko dvorišče v Štanjelu in z njimi smo zapeli tudi vsi obiskovalci koncerta. Tretji koncert v okviru Grajskega poletja pa bo 20. avgusta ob 9. zvečer, koncert Nine Pušler, mlade in simpatične pevke, ki že nekaj let polni dvorane po celi Sloveniji. Redki ljudje so še takšni kot ti, sem se neskončno mudi. Ti me poslušaš tišini, začudiš stvari, ki jih srce govori. Če po naključju se nama zgodi, da pot med nama se razdeli. Če mene mir prevzame, vem, da na dosegu rok boš zame leti. Ti takšen si, ker brez besed boš povedal, me rad. In brez besed boš priznal s pogledom tak rad, da sva v redu in vse dobro bo, da boš ujel mi modro nebo. Ljudje, ki čudijo kot ti, imajo nekaj, kar v drugih več ni, tople oči. Še v teh časih besedo drži, upanje v drugem budi, a jaz naslonim se na te, zaupam stvari, ki jih razumeš le ti. Če po naključju se nama zgodi, da pot med nama se razdeli. Če mene mir prevzame, takšen si, ker brez besed boš povedal, da imaš me rad. In brez besed boš priznal s pogledom tak rad, da sva v redu in vse dobro bo, da boš ujel mi. Čudijo kot ti, imajo nekaj, kar v drugih več ni, tople oči. Tople oči. Človek človeku bližina se zdi, če mu ob strani stoji. In ne glede, kaj med nama se kdaj zgodi, vem, da ob meni boš ti. Prijetno poletje se nam obeta na gradu Štanjel, zato ne zamudite teh koncertov, ker bodo krajši in hladnejši jesenski dnevi še prehitro prišli. Za še malo glasbene poezije, ki razvaja in bogati, pa prisluhnimo zopet Ditki in pesmi Ne bodi kot drugi. Ne bodi kot drugi, gremo skupaj. Prinesi mi rože,
ki je cvetil. Odpeli me v goro, kjer škrati živijo. Pokaži mi sesto z mojim imenom. Zloži mi piso s pisarnim refrenom. Povabi me včasi v kraje neznane. Izjutraj pod okno pri beli cigane. Povej mi do sanja, če tudi so grešne. Zaupaj mi želje, če tudi so smišne. Gremo zdaj si skupaj. Na pravico zmiraj. Ali? Koliko drugih ljubezen ni reka, ki teče po strugi. V Štanjelu in okoliških krajih pa je od 13. do 20. junija potekal tudi festival Gledanica, ki je obiskovalcem postregel z vodenimi ogledi arheoloških najdišč, otvoritvijo arheološkega parka Gledanica, razne delavnice, med njimi tudi že tradicionalno izdelovanje venčkov svetega Ivana. Otvorili so tudi pravlično doživljajsko pot Škratji Kras, namenjen našim najmlajšim obiskovalcem Krasa in Brkinov, kjer jih čakajo še dogodivščine v Mitskem parku v Rudiku. Koncerti, predstave in kresovanje so bogatile festival Gledanica, ki je dodatna in pestra ponudba kulturnega in turističnega tripa v Štanjelu in v okoliških krajih. Tudi junijske kulturne utrinke bomo zaključili v Štanjelu
In sicer se bomo od vas poslovili skupaj z Ditko in Ferijem. Naj vam povemo, da sta nam prišepnila, da je njihovo prijateljstvo postalo slučajno in da ni slučajno, da so postali dobri prijatelji. Zaupala pa sta nam tudi, kako sta se po dolgem premoru zaradi covidnih omejitev počutila na odru v živo tukaj med nami na Krasu, na grajskem dvorišču v Štanjelu. Lepšega ambienta za začetek te koncertne poletne turneje, po tolikem času se res ne bi mogla želeti. No, Štanjel je čudovit, res čudovit ambient in tudi čudovita publika in vse skupaj je ustvarjalo tak večer, ki res bo nepozabljen. Jaz zmeraj rečem, da se knjiga z vsakim branjem znova rodi, ker jo vsak podoživi malce po svoje, oziroma pač se vključi v to njegova domišljija. Moram pa tudi reči, da se poezija ob branju, ob interpretaciji zmeraj zgodi malce drugače. Na eni strani je to odvisno od mojega razpoloženja, na drugi strani pa od razpoloženja publike. In danes se mi zdi, da je bil tule prav en poseben trenutek, moram reči, da sem na odru zelo užival in da sem začutil, da so mi tudi zelo prisluhnili. Želimo vam lepo in doživeto poletje. Naj vas sonce greje in senca hladi. Naj vas kultura bogati in narava zdravi. Srečno!
Ko zjutraj bo pesem že legla med sence, na robo spomina, v kitari bo nekaj ostalo in zunaj bo čudna tišina. Na mizi bo mrtva resnica, kaj vse so nam vzeli, kaj dali. Krčmar bo zaspal brez računa, le luzeri bodo ostali. Odšel bom iz tvojega mesta, tja proti svetlobi na koncu. Nekoč bom umrl za svobodo, na trgu, ki dviga se k soncu. Živela bo pesem o fantu, ki duše ni hotel prodati. Po ulicah vaših je hodil, ostal je za zmeraj pred vrati. Ko svet bo drugače, čez leta, ti roža bo v prsih vzcvetela. Takrat boš spet noro ljubila in zopet lahko boš verjela. Verjela boš lepim besedam, verjela boš zjutraj tišini. Verjela boš fanto s kitaro in tiho boš šel med spomin.